Pri spletnem nasilju pa otrok niti ne rabi biti fizično prisoten in se ves čas dogaja. Tudi ko gre on spat. Tu velikokrat naredimo napako, ko rečemo, dej, postavi se zase. Ko govorimo o tipičnem medvrstniškem nasilju, si žrtev ne more pomagati sama. Mislim, da je strah tisto, kar pri starših botruje, da vzgajajo nasilneža. Tim učiteljev, ki se izključno ukvarjajo s to problematiko. Ta žrtev se ne more soočati z nasilnežem, zato ker je v taki nemoči. Lepo pozdravljeni, dobrodošli v podcastu Šola z navdihom, ki ga ustvarjamo na založbi Rokus Klet. Danes se bomo posvetili zelo občutljivi in zelo pomembni temi, in sicer nasilje med otroki. Kaj narediti, ko smo mu priča, in kako ga preprečiti? Z nami je doktorica Lucija Čevnik, doktorica sociologije, pisateljica, publicistka, mentorica, svetovalka, ki že vrsto let raziskuje odnose med mladimi in odraslimi. Lucija, pozdravljeni. Lep pozdrav, hvala za povabilo. Najprej me zanima, kako bi lahko, verjetno je to zelo pogosto vprašanje, kako bi lahko razmejili tisto, kar je nasilje in kje gre za neko zdravo, navadno, otroško ravsanje, prepir, merjenje moči. In mislim, da tukaj temu se lahko že kar za začetek posvetiva v globine. Ja, res je to kar pogosto vprašanje in tudi je, rekla, odgovor kar kompleksen. Zdaj, nobeno nasilje ni okej. Ne, vsako nasilje, ki se dogaja, ni primeren način reševanja kakršnihkoli konfliktov. Ampak, ko govorimo o medvrstniškem nasilju, govorimo o nekem specifičnem nasilju. Torej, rečemo, da ni že vsako nasilje med vrstniki tipično medvrstniško nasilje. Ko govorimo o tipičnem medvrstniškem nasilju, ponavadi govorimo o nasilju, kjer gre za izrazito neenakost moči med vpletenimi in za neka dejanja, ki se ponavadi ponavljajo in stopnjujejo. Tako, da ko govorimo o neenakomerni razporeditvi moči, govorimo o razmerju med žrtvijo in pa med nasilnežem, kjer je žrtev v izredni nemoči. In to gre predvsem za nek kompleksen pojav. Ponavadi je ozadje bistveno bolj široko, bistveno bolj vključuje številne druge posameznike, ne samo nasilneža in pa žrtev. In to je potrebno razumeti, ko govorimo o tipičnem medvrstniškem nasilju. A je po vašem mnenju nekaj naravnega ali celo zdravega, da obstaja med otroki nekaj tega ravsanja, merjenja moči? To je vedno bilo, to je čist nek normalen pojav, normalno, da se mladi učijo reševati konflikte na tak in drugačen način. Seveda to ni najbolj pravi način, ampak ja, pride kdaj tudi do merjenja moči, strasti se nekako unamejo in ja, pride kdaj tudi kakega takega konflikta, ampak to gre bolj za nek enkratni dogodek. Jaka in Miha se spreta, ne vem, en navija za en nogometni klub, drugi za drugega in pride do nekega konflikta med njima, čisto tako, spontano se razvije in naslednji dan ali pa čez en teden sta fanta spet prijatelja. Gre za to, da sta tudi po moči, zdaj ne govorim toliko o fizični moči, ampak imata neko veljavo v razredu, imata svoje prijatelje, imata nek socialni status, neke povezave z drugimi vrstniki, kar pomeni, da jima daje neko moč, nek način, da se lahko spet postavita na svoje noge in je to nek normalen proces. To je odvedno obstajalo. Medvrstniško nasilje se vedno pojavljalo, tudi v preteklosti. In za začetek, kako bi zdaj naj tukaj starši ali pa učitelji reagirali, če gre za to vrstno merjenje moči, kjer lahko ocenimo, da gre za enakovrednost? Ker gre bolj za nek enkratni dogodek. Zdaj, kako to ugotoviti, je seveda zelo pomembno, da imamo z otrokom nek pristni stik, da se z njim pogovorimo, da vidimo, kaj se dogaja in da ne tudi takoj odreagiramo. Tu starši delamo zelo veliko napako. Ko nam otrok pride in nam pove, da se nekaj dogaja, ponavadi planemo. Seveda, če nas kaj boli, nas boli bolečina našega lastnega otroka in to je tisto, kar poskušamo nemudoma rešiti. Tudi sami čutimo to stisko, to bolečino, ki jo občuti otrok in seveda se ponavadi preveč eksplozivno odzovemo. Ker otrok si ne želi, tudi ko gre za res tipično medvrstniško nasilje, da starši odreagirajo na način, da se mama usede v avto in se odpelje na naslov nasilneža in tam naredi celo sceno. Nek otrok, ki je v nemoči,
si tega najmanj želi, ne, ker ve, kaj ga bo naslednji dan čakalo v šoli. Ampak je zelo pomembno, da nekako res zadihamo in se preudarno odločimo. Seveda je treba ukrepati, ampak ne tako eksplozivno. Torej se pogovoriti z otrokom, nekako malo preučiti okoliščine, vprašati še druge deležnike, se pozanimati v šoli, kaj se dogaja. In seveda, če gre za res neko tako nasilje, obvestiti tudi policijo in ustrezne institucije. V vsakem primeru moramo stati otroku ob strani. To je zelo zanimivo, ampak zdaj tukaj smo obravnavali otroka, ki bi bil žrtev, ne? Ki bi bil tukaj bolj v nemoči. Kaj pa, če recimo gre za to, da smo starši tistega otroka, ki je nasilen, ki je naredil neko neumnost tovrstno? Ja, otrok seveda mora v takem primeru prevzeti odgovornost, ampak tudi starši moramo stati takemu otroku vendarle ob strani. Ne moremo zdaj otroka kot takega ožigosati, ampak mu nekako predočiti, da dejanja, ki jih je povzročil, bolečino, ki jo je povzročil drugim, more prevzeti to odgovornost in poskušati na nek način to izravnati. Seveda moramo tudi mi stati ob strani, kot starši. In najslabše je to, da otroku v taki situaciji dajemo potuho, kar se zelo velikokrat dogaja. Recimo en tak primer otroka, kjer starši nikakor niso želeli sprevideti, da povzroča bolečino drugim otrokom. In to se je dogajalo recimo na hodniku, ko je ta fant deklice brcal v ta zadnjo, in seveda so pozvali starše, otrok je dobil vzgojni opomin in mama je otroka zagovarjala v tem smislu, ja, pa saj ni kaj takega, pa saj otrok danes očitno res nič več ne sme narediti. Torej, tak otrok nikoli ne more prevzeti odgovornosti za svoje vedenje. Po drugi strani pa se je zgodilo to, ko je ta isti fant enkrat z tem svojim vedenjem res učiteljico spravil na obrate in je malo bolj zakričala in zvezkom udarila po mizi, so tega fanta naslednji dan odpeljali na urgenco, ker se bi mu mogoče ukvaril sluh. Skratka, se pravi, v nekih situacijah pretirano zaščitniški, v drugih situacijah pa mu nekako ne omogočajo in tudi ne dopuščajo, da prevzame odgovornost za neko svojo neprimerno vedenje. In seveda tak otrok nikoli ne more razviti nekih moralnih vrednot in seveda tudi nespoštovanja do ostalih deležnikov v šoli. Kakšne vse primere srečujete, kateri so primeri nasilja med vrstniki, med otroki, za katere starši včasih niti nočemo slišati, jih ne poznamo in potem, ko slišimo, da se kaj takega dogaja, smo ponavadi vsi šokirani? Ja, zdaj največ nasilja se seveda dogaja na spletu, v današnjem času, ampak je ravno to nasilje tisto, ki ga starši tudi najtežje prepoznamo in vidimo, zaradi tega, ker se večinoma dogaja v nekih zaprtih skupinah, kjer starši nimamo ponavadi niti, jaz rečem, niti šifranta, zato da bi razumeli, kaj ta jezik predstavlja in kaj to pomeni. In to postaja res čedalje bolj strašno v tem smislu, da nimamo res več nobene kontrole nad tem. In otrok je v takih situacijah neizmerno sam in občuti zelo, zelo velik sram. In starši se ponavadi čudijo, zakaj otrok ne pride in ne potoži, ne pove, ko se nasilje že nekaj časa dogaja. Ampak ravno za to gre. Tudi starši smo tu velikokrat, soodgovorni, ker velikokrat mi otroci rečejo, nisem hotela povedati mami, konkretno neka deklica, je rekla, ker mama ima zelo visoka pričakovanja glede mene, zelo idealizirano sliko o tem, kdo sem jaz, kako naj zdaj povem, da so se vse punce spravile name, da me nobena več ne spusti v skupino, da so me popolnoma izločile, da sem v bistvu nek nihče v razredu. In otrok občuti neko odgovornost do občutka svojih staršev in zaradi tega ne želi povedati. Po drugi strani pa ravno spet to, se otrok boji, kako bojo starši odreagirali. Zato, ker spletno nasilje je res v izrednem porastu in kar je tisto, kar najbolj boli, za razliko od ostalih oblik nasilja, je to, da se otrok nikamor ne more zateči. Ker ko govorimo recimo o fizičnem nasilju, ki se dogaja v šoli ali na poti šole ali neki obšolski dejavnosti, ko otrok pride domov, je tam vsaj varen. Ima neko možnost umika v nek
prostor, kjer tega nasilja ni. A ne, pri spletnem nasilju pa otrok niti ne rabi biti fizično prisoten in se ves čas dogaja, ne? Tudi ko gre on spat, tudi ko gre na počitnice, še vedno recimo so tu komentarji, se pošiljajo fotografije, pač, ne? Na tak način se otroka ves čas omenja in je ves čas na paleti, ne? Kljub temu, da fizično ni prisoten. In mogoče včasih sploh ne ve, kdo je nasilnež, kdo se skriva za nasilnežem. Na spletu je to bistveno bolj zakrito in tudi na drugi strani nasilnež ne ve, nima možnosti neposrednega vpogleda, kaj se žrtvi dogaja, ne? Ker je vse nekako nadaljavo. In tudi težje razvija empatijo iz tega vidika. Zdaj, če govoriva recimo o spletnem nasilju, seveda je še tega, kar je zelo pogosto in kar je bilo po raziskavah v Sloveniji tudi najmanj opaženo s strani učiteljev, je recimo relacijsko nasilje. To je nasilje, ki se večinoma dogaja med dekleti. Gre za neko načrtno izločanje ene izmed deklet ali pa iz neke skupine in ji onemogočajo kakršnekoli stike, navezovanje in gre za res neko tako socialno izolacijo, kjer otrok postane popolnoma sam in otrok si ne more pomagati sama. Ne? Starši tudi tu velikokrat naredimo napako, ko rečemo, dej postavi se zase, dej ga nazaj, sej to ni nič takega. Ampak ko govorimo o tipičnem medvrstniškem nasilju, si žrtev ne more pomagati sama, ker če bi si lahko, to ne bi bilo tipično medvrstniško nasilje. Kaj pa oblike fizičnega nasilja, za katere smo včasih res starši presenečeni, da kaj takega obstaja na nekih WC-jih v šolah, kot je tunkanje glave v stranično školjko in tako naprej. In seveda vsi šokirani. Ampak slišal sem, da so nekateri starši celo do tega nekoliko tolerantni, češ, seveda, to pa je neka oblika iniciacije, vsaka vojska ima svoj krst, vsak poklic ima in da so nekateri do določenih teh igric celo tolerantni oziroma jih normalizirajo, kar je po drugi strani zares zaskrbljujoče. Ja, moram reči, da otroci recimo to zelo različno doživljajo, ne? Ampak predvsem gre za to, da je dobro, da starš res pozna svojega otroka in da se odzove na način, da mu pomaga, kolikor otrok kaže neko stisko in nemoč. In seveda si otrok ne more sam pomagati. Sploh, če se tako nasilje nadaljuje in se stopnjuje, postaja zelo osamljen v vsem tem in seveda ima to zelo resne posledice tudi na njegovo duševno zdravje. Zdaj, jaz mislim, da nobeno tako dejanje ni primerno, zaradi tega, ker otrok, kot sem rekla, ne občuti neizmeren strah in pa sram. In predvsem ta izolacija je tista, ki najbolj boli. In nemoč nekako se povezati s komorkoli in si lahko predstavljamo, kako je, ko si nekje sam v razredu in si nekako žrtev. Največkrat pa se to dogaja tistim otrokom, ki na nek način izstopajo iz neke razredne dinamike, iz nekih normativov, ki so lahko za razred taki ali drugačni. Otrok, ki nekako svojo vizualnostjo včasih izstopa, socialnim statusom, veroizpovedjo. Nekdo, ki pač je malo drugačen. Aha. Kaj pa tisti, ki izkazujejo znake nekakšne šibkosti, to pomeni, da vedo tisti nasilneži, da jih ne bo nazaj, da se jim ne bo uprl? Ja, ker nasilnež vedno nekako testira svojo žrtev in išče tisto, ki je najbolj primerna. Ampak na drugi strani pa je tudi potrebno nekako razumeti to filozofijo nasilneža. Aha. Kako jo razumeti? Ja, velikokrat smo rekli, da je nasilnež nekdo, ki je, nasilen, ker je slab učenec in ponavadi s tem svojim vedenjem nekaj kompenzira. Ja, obstaja tudi take variante, ampak danes, ko pogledamo, pa tudi statistike kažejo, so nasilneži socialno zelo spretni učenci. Taki, ki jih učitelji tudi zelo redko opazijo. Zdaj, če malo pogledamo, kaj se pravzaprav dogaja v dinamiki medvrstniškega nasilja. To so mladi, ki si seveda želijo na tak ali drugačen način biti uspešni, videni, biti cool, biti face v razredu. Zdaj pač eni uporabljajo strategije, ki pa so za druge manj prijetne. In to je, da poskušaš preplezati po tej hierarhiji na način, da koga drugega malo potunkaš. Oziroma si najdeš neko žrtev,
na podlagi katere ti potem izkazuješ neko svojo premoč in pa moč v razredu. In ti nasilneži, ki so zelo, rekla, spretni, so ponovadi tudi dobri učenci, imajo zelo dobre socialne vezi vzpostavljene in ravno zaradi tega, ko govorimo o medvrstniškem nasilju, moramo ta problem jemati bistveno širše, kot pa samo odnos med nasilnežem in pa žrtvijo. Ker tu imamo torej tega nasilnega učenca, ki zna zelo dobro voditi ta svoj marketing. On ima ponavadi ob sebi še kakšne pribočnike, to so njegovi asistenti. To pa so res tisti učenci, ki so najbolj moteči, ki so največkrat tudi kaznovani, ki največkrat tudi izpeljajo kakršnokoli nasilje, fizično, spletno. In potem so tu navijači. To pa so tisti učenci v razredu, ki se jim zdi super, da se nekaj dogaja. Da je neka dinamika, da je smešno. To so tisti, saj ni bilo nič takega, samo malo smo se hecali, malo ga je porino, pa torbo smo mu vzeli, pa smo si torbo podajali, recimo. Samo, da se nekaj dogaja. In potem imamo pa opazovalce. To pa je ponavadi večina, ki nič ne naredi. Zakaj ne naredi? Zaradi tega, ker prvič se bojijo nekako zarezati v to dinamiko, v to hierarhijo v razredu, nočejo se sami izpostaviti, da ne bi mogoče tudi sami postali neka žrtev. Po drugi strani pa, če se o tem ne pogovarjamo, če ni pretoka informacija, ker otroci vedo, da nasilje ni pravi način reševanja konfliktov in da nasilje ni okej. Ni to, da otroci tega ne bi vedeli. Otroci to vedo. Ampak zakaj se nihče ne zoperstavi? Ravno zaradi tega, nočem zdaj jaz tu izpasti kot nekdo, ki pa bo zdaj prvi dvignil roko in rekel, to ni okej. In zato ti opazovalci ponavadi najraje pogledajo stran, se ne odzovejo in gre za tako moralno nezavzetost, rečemo. To je podobno kot v tej pravljici Cesarjeva nova oblačila. Vsi vemo, da je cesar gol, ampak nihče nič ne bo rekel. Dokler se ne najde nek otrok in reče, cesar je gol. In potem začneš razmišljati, torej tudi nisem edina, ki mi nasilje ni v redu. In načeloma je tako, da so posledice, negativne posledice medvrstniškega nasilja ne občuti samo žrtev, ampak tudi tisti, ki ga opazujejo. Tako tudi kažejo raziskave. In če mi otroke opolnomočimo, te opazovalce, da vendarle spregovorijo, da nekako lahko izrazijo stališče. Ko jaz v razredu vem, da nisem edina, da mi gre na živce to medvrstniško nasilje med tem nasilnežem, asistenti in pa med žrtvijo, potem, ko vem, da je še 5 drugih takih, ko jim tudi ni to okej, se mi lažje povežemo, lažje nekako se postavimo na stran žrtve. In ravno za to gre. Če se pojavi vsaj kdo, kot zaščitnik, ki se iz vrst opazovalcev postavi na stran žrtve, potem največkrat ta dinamika medvrstniškega nasilja razpade. In imajo pravzaprav opazovalci, otroci sami, ravno v tem kontekstu bistveno več vpliva, da to rešijo posredno, kot učitelji, policija, starši in vsi ostali. Zato, ker tudi, ko mi ločimo žrtev in nasilneža, ta hierarhija, ta mreža pravzaprav še vedno nekako deluje. Ampak, Lucija, če se jih dovolj postavi na stran žrtve, ker najverjetneje tisti, ki tega nasilja ne odobrava, pa potem molči, si lahko predstavljam, da vemo zakaj, zaradi strahu, zaradi tega, ker lahko potem sam postane, boš biti tiho, kakor jih še sam fasati. Kje je tukaj je problem, kako se naj bi en otrok sam izpostavil, pa povedal, kaj se dogaja in da mu to ni všeč, ker s tem tvega, da bo potem ta nasilnež še nanj spravil. Ja, zato mora biti ta podpora v šoli tudi in pa preventiva res na mestu. Se pravi, da jaz vem, se ni treba, da se zdaj jaz zoperstavim nasilnežu v tem smislu, da se grem z njim stepst ali pa da jaz zdaj njemu, fizično poskušam nekaj preprečiti. Že to, da rečem žrtvi, recimo na samem, glej, jaz pa te razumem, jaz pa sem tu zate, če boš, lahko se z mano pogovoriš. Se pravi, da nekako da žrtvi neko podporo, tudi prijateljsko roko, ali pa da gre ta skupaj poiskati pomoč, ali pa da ta gre tej osebi v šoli in nekako pove, kaj se dogaja, že to je nek način pomoči. Presenetilo me je prele, ali pa tudi ne toliko zelo, ko ste rekli, da oni, ki so nasilni, so pogosto socialno uspešni.
In je to torej tisti primer, ko bi starši doma rekli, ne, moj pa ne, kako? In so verjetno, a so šokirani starši takih otrok, ali gre večkrat za primer brezbrižnosti, češ, kdo bo meni kaj. Se otroci tega doma naučijo nasilnosti? Ali pa, če dodam še bolj konkretno vprašanje, kako vzgajati otroka, da ne bo postal nasilnež? Kasneje sledi vprašanje, kako vzgajati otroka, da ne bi postal žrtev, ampak najprej greva k nasilnežem. Jaz mislim, da bom kar oboje odgovorila. Mislim, da je strah tisto, kar pri starših botruje, da vzgajajo nasilneža ali žrtev. Zdaj, če se ustavimo pri nasilnežu. Najpogosteje se zgodi to, da jaz otroka zavijam v vato, zaradi tega, ker se bojim, da otroka z vidika popuščanja, se pravi, otrok je doma car, se pravi, gre za ta nek tip bolj permisivne vzgoje, kjer se vse nekako vrti okrog otroka. Otrok je center dogajanja in mu je doma vse dovoljeno. In tako on pričakuje, da mu bo tudi v šoli vse dovoljeno. In poskuša na take in drugačne tehnike in načine in tudi manipulacije in tudi z nasiljem vzpostaviti to svojo hierarhijo, jo prenesti iz doma tudi v šolo. Kjer pač seveda trkne tudi ob take in drugačne ovire. Ampak tak otrok zna zelo dobro tudi manipulirati. To je ena stvar. In tak otrok, ki ne prevzema odgovornosti, mu ni treba, vedno mama poskrbi, karkoli je, pride mama, reče ne, moj ni, naš ni, v doma ni nikoli tak. Ja, seveda doma ni tak, ker doma itak ima že vse pod kontrolo. V šoli pač poskuša zdaj na take in drugačne načine to hierarhijo tudi vzpostaviti. Nasilje doma, nasilje v družini, sigurno je neka popotnica, da bo tudi ta otrok nasilje naprej izvajal. Če je bil sam deležen nasilja, verjetno je še zmeri ta osnovni mehanizem, ta logika še vedno deluje. Tudi to, način, kako rešuješ konflikte, je seveda se prenese iz družinske celice tudi potem v javnost. In zanimivo je, ko greš na nek roditeljski sestanek in se problematizira, vedenje nekega otroka, lahko zelo hitro izmed staršev ugotoviš, kdo je starš temu otroku, ker se vede na popolnoma enak način. In če rečemo, da je otrok simptom svojih staršev, potem je ponavadi res bi bilo treba problem reševati pri starših. Se pa lahko takoj spomnim kakšnega bolj nasilnega učenca, kjer pa so starši bili ravno obratno. Torej premehki, preveč permisivni in je delovalo po tistem drugem, kar ste pa prej omenjali. Torej, preveč nasilja ali pa premalo meja, premalo... Absolutno, premalo meja. Zdaj govoriva seveda tudi o tistih učencih, ki dejansko kaj kompenzirajo z nasiljem. Torej, tudi rečemo, da otroci, ki najbolj potrebujejo ljubezen, to ponavadi išče na najbolj neljubeč način. Se pravi, poskuša najti, pridobiti neko pozornost, poskuša na nek način tudi z tem, da je moteč, tudi s tem, da je nasilen, vsaj pritegniti nekaj pozornosti nase. Seveda se tudi to dogaja, tudi to ni zanemarljivo. Vsekakor so to otroci, ki so doma zanemarjani, kjer doma tudi občutijo fizično, psihično, verbalno nasilje in se na tak način odzove. Torej vsak nekako deluje na način ali pa s tem, kar je se naučil, pač to daje naprej. Ni pa to, bom rekla, nek najpogostejši vzorec. Kar sem še hotela tu povedati je, da starši se seveda odzovejo zelo različno. Eni starši se zavedajo tega in so seveda tudi šokirani, ko izvedo, da je njihov otrok nasilen in tudi ustrezno ukrepajo. Predvsem gre za to, da mi poskušamo korigirati otrokovo vedenje, ne ga poniževati, ne ga sramotiti, ampak mu nekako pokazati, da to, kar počne, ni prav. Kako bi se on počutil v taki situaciji, če bi se to njemu dogajalo? Kako bi on poiskal pomoč? Vprašanje tudi za učitelje je to kar velik izziv, kako se zdaj spopasti s tem, ko imamo zdaj opravka z nasilnežem. Kako se lotiti te situacije? Kako? Ja, zelo, veliko, ko hodim po šolah, imajo zelo različne strategije tega, ampak res je to, se mi zdi, najboljši način na tistih šolah, kjer imajo res izdelano neko strukturo tega, da obstaja nek tim učiteljev, ki se izključno ukvarjajo s to problematiko. In tudi, ko rečemo, to, kar sem prej omenila, da
poskušajo učenci stopiti na stran žrtve in poiskati pomoč, mora biti znana tista ena ključna oseba, na katero se obrnejo. A ne? Tudi žrtev, ki je v zelo veliki nemoči, če on ve, to je pa ta in ta oseba na šoli, ona je nekako zadolžena, ona ima često, ona nekako pomaga, ko pride do take situacije, je bistveno lažje, kot če je to kar nekdo. Da je lahko je to razredničarka, lahko je to svetovalna delavka, ampak še vseeno je boljše, če je ta ena točno specifična oseba, ki se s tem ukvarja. Torej, kultura sprejemanja tega, kultura tega, da se naj o tem govori, verjetno čim prej z otroki razčistiti, tukaj pa želimo, da se to čim prej in v čim večjem številu prijavi, da se karkoli nenavadnega in nasilnega dogaja. Ja, tako. Da rečemo temu ničelna toleranca do nasilja, kjer je pa zdaj spet tako, a ne, šole tudi imajo tu kar nekaj manevrskega prostora, kako se lotijo teh vzgojnih načrtov oziroma pravilnikov, da se marsikaj, ne, in šole se tudi zelo različno znajdejo. Kako zdaj s tem učencem, ki je nasilnež in tudi seveda na drugi strani z žrtvijo postopati, kako narediti, kakšna naj bo zdaj pa tudi, kakšne naj bodo posledice, da bo otrok nekako razumel, da to, kar počne, ni okej. Zdaj samo nek vzgojni opomin ni dovolj, če ni odzadaj neke, bom rekla, kontinuirane podpore in tudi neke restitucije, ki otroka nekako vodi skozi to, a ne, ta proces razumevanja, sprejemanja in seveda predrugačenja njegovega vedenja. In to mora biti res dosledno narejeno in tudi struktura mora biti vnaprej že pripravljena. Ravno to je tudi pri učiteljih problema, ne, kako zdaj se lotiti neke situacije, da ni to čisto stihijsko, a ne, vsakič drugače, pa vedno na novo. In ponavadi, ne, jaz pravim, nasilje se bo dogajalo, se zgodi, ampak na tistih šolah, kjer pa se kontinuirano dogaja, pa je treba nekako sistemsko se bolj nekako drugače lotiti situacije, reševanja te problematike. Če sam malo povzameva, torej kako ne vzgojiti nasilnega otroka, kako vzgojiti nenasilneža, kaj bi rekli, da so glavni poudarki? Meje so gotovo eno izmed teh? Absolutno, se pravi meje, zgled staršev, starši s svojim vedenjem najbolj učimo, ne toliko z besedami, kot pa na način, kako funkcioniramo. In jaz še vedno pravim, mladi so danes bolj prijazni, bolj vključujoči, kot pa večina starejših. Sploh, če pogledamo te komentarje na družbenih omrežjih, pod vsemi možnimi članki, te kar malo strah. Starejši bolj uspešno skregani, a ne? Jaz mislim, da absolutno. Ko gre za družbene omrežje. Mislim, da. Zato, a ne, in to predvsem pa tudi, a ne, ko pride do nekega nasilja na šoli, ne gre samo za nasilneža in pa za žrtev, ki jih ni dobro, da jih soočamo, kar velikokrat se na šoli tudi dogaja, a ne, da dajemo skupaj nasilneža in žrtev in zdaj se naj soočita. Žrtev se ne more soočati z nasilnežem. Zato, ker je v taki nemoči, ko govorimo zdaj o res nekem tipičnem medvrstniškem nasilju, ne za neko enkratno dejanje, kjer je treba nekaj razrešiti. Ne? In ne smemo pozabiti tukaj na opazovalce, z njimi se treba pogovoriti, tem, ki so bili priča medvrstniškemu nasilju, kako so to doživljali, kaj se je dogajalo in kako oni občutijo vso to situacijo v razredu, ker so priča temu nekaj časa. Ne? In kot pravim, tudi oni to nekako vpliva na njihovo duševno zdravje in oni so pravzaprav tisti, ki jih lahko opolnomočimo, da stopijo na stran žrtve oziroma preprečijo, da se medvrstniško nasilje sploh zgodi. In Lucija, seveda vprašanje, kako pa opolnomočiti, vzgojiti otroka, da ne bo žrtev, da se bo znal pravočasno upreti, pravočasno postaviti zase, postavljati meje svoje osebnosti. Ja, to je pa zdaj drugi ta strah, ne, ko sem prej omenila. Eno je to, da nas je strah, ne, za otroka, ker se nam kar smili in ga poskušamo zaščititi, takrat ustvarjamo pravzaprav nasilneža.
Ko pa nas je strah, ko se bojimo, da je otrok nemočen, da ga moramo ves čas zaščititi, da se mu nič kaj hudega ne bo zgodilo, da ne bo nikoli občutil nekih neprijetnih čustev, takrat pa ga pretirano zavijamo vato in rečemo, da smo taki helikopterski starši, kjer ves čas nekaj bdimo nad njim in preprečujemo, da lahko izkusi življenje na svoji koži. In tak otrok je res popolnoma nemočen, ko mu nekdo da, neko negativno kritiko, ko mu nekdo reče, da mu njegova frizura ni všeč, smela eno deklico, ki je rekla sošolka, da ima grde lase in ni hotela več v šolo. To so otroci, ki so popolnoma nemočni, ko pride do nekih konfliktov. Ne znajo se postaviti zase, ne znajo postaviti nekih mej drugim. In enostavno nekako ne razumejo, da če ti nekdo da neko kritiko, je to njegovo skromno mnenje. To nima nič opraviti s tvojo samovrednostjo. In tu bi mi mogli otroke bolj opremiti s temi veščinami, da nekako ne jemljemo takih komentarjev osebno, zdaj ne govorim res o nekih, hudih oblikah medvrstniškega nasilja, ampak tu se nekako začne, ko ti nekdo reče, ko ti nasilnež, ki nekako testira, katera oseba bi bila primerna žrtev, ti da nek komentar, ki se ti ne zdi primeren in ti čisto kolapsiraš, normalno, da si zanj potencialna žrtev, se ne znaš sploh niti malo postaviti zase. In to so tisti otroci, ki kadarkoli je malo nekaj narobe, so starši že tam in že intervenirajo in že, ampak otrok mora tudi izkusiti kdaj kakšno neprijetnost. Intuitivno bi sicer takoj pomislil, da otrok, ki bo prej postal žrtev, je tudi doma deležen več kritike. Nečesa, kar mu doma ubija samopodobo oziroma niža občutek lastne vrednosti in zato se tudi ne zna toliko uspešno postaviti. Koliko je tega dejansko prisotnega? Ja, saj to je pravzaprav podobno. Helikopterski starši vzgajajo otroka v stilu, jaz vem, kaj je zate najboljše, tako ravnaj, kot ti jaz rečem. Tak otrok ne more razviti neke svoje lastne identitete. Se pravi, vedno je starš tam že pred njim. Otrok nekako samo sledi, je priden, poslušen, ubogljiv. Se to izraz nezaupanja, Tako. Ja, ravno to nezaupanje in to pretirano bdenje nad življenjem, kontrola nad vsem, otroku absolutno onemogoča, da razvija svoj jaz in jih tudi totalno demotivira, da so aktivni pri čemerkoli. To so tisti otroci, ki se starši ves čas z njimi učijo in pol starši se čudijo, da se otroku nič ne da, pa da ga nič ne zanima. Ampak če ni mame, če ni očeta, ki z njim delata, tudi otrok ne ve sploh, kaj bi sam sabo. Mama ve, on za sebe ne ve. In tak otrok se zelo težko zoperstavi kakršnemu koli nasilju. Kaj bi rekli, kateri so najpogostejši znaki, da otrok doživlja nasilje, medvrstniško namreč, in da starši te znake spregledamo? Kako prepoznati, vse veste, tega nas je najbolj strah, da ne veš, da se z otrokom nekaj grdega dogaja? Ponavadi je njihova jeza. Se pravi, ti občutki, ko otrok vzroji, ko kriči, ko treska z vrati, ko se zapira v sobo, starši to velikokrat interpretiramo kot nekaj, kar je usmerjeno proti nam. Ja. Se pravi, kaj kričiš name, kako se obnašaš, zdaj pa ti bojo sledile take in drugačne sankcije, ampak to je pravzaprav klic na pomoč. Otrok ne zna drugače, ne ve, kako bi, je popolni nemoči. Po eni strani se boji, to, da bo razočaral starše, sploh starše, ki imajo v njem zelo visoka pričakovanja, zelo idealizirano sliko. Po drugi strani pa se seveda boji, kako naj se sploh izvije iz cele te situacije. In o tem tudi te zelo težko spregovori. In to je en tak zelo pogost dejavnik, da to otrokovo stisko, ki se izraža skozi jezo, sploh pri najstnikih, napačno interpretiramo in jemljemo osebno, ne vidimo pa, zakaj je prišlo do tega, zakaj otrok tako reagira. In seveda pa potem tudi to, da otrok ne je, da noče v šolo. Otrok razvija najrazličnejše strategije, da bi se poskušal izogniti medvrstniškemu nasilju. Sploh, če se dogaja v šoli, ponavadi, je vedno kaj z
zdravjem povezano, ga boli glava, noče na treninge, se zapira v sobo, ne komunicira, ima vedno manj prijateljev. Zdaj, če je to fizično nasilje, seveda lahko tudi pride do tega, da so oblačila uničena, strgana, presnica polomljena. Kakšno samodestruktivno vedenje bi verjetno tudi sodilo v ta paket, ne? Tudi. Takrat, kadar je stiska tako velika, predvsem recimo pri spletnem nasilju. Ne? Spletno nasilje pa je nasilje za razliko od fizičnega, ki se ponovadi res stopnjuje, se traja, ne? In se postaje čedalje hujše. Pri spletnem nasilju lahko že en sam dogodek tako dramatičen, ki otroka popolnoma pretrese in je to najpogosteje, ne, da jih pripelje tudi, da začne razmišljati o samomoru. Je tako intenziven, tako močan, nenaden in zajame tako maso ljudi. V nekem trenutku lahko vsi na šoli dobijo fotografijo, ki je, ne vem, intimna, ki je otroka res zamaja. Ne? Kako bi bilo pravilno odreagirati v takem primeru? Katere so tipične napake odraslih, ko izvedo, da je njihov otrok žrtev nasilja? Ja, nekaj sem že omenila, ne? To, da pretirano odreagiramo v tem smislu, da poskušamo kar intervenirati, da minimiziramo, na drugi strani, da rečemo, saj ni nič takega, saj to bo minilo, to se vedno dogaja. Sekundo, torej bi se moral upreti reakciji, ki verjetno vsakega malce prime, tom pa je zdaj zrihto, to grem pa tja, pa do tega otroka oziroma do teh staršev, pa se mu mi malo drugače zmenili. To je verjetno zelo primarna reakcija, morda bolj moška, ampak ali pa tudi ne? In to odsvetujete? Absolutno, zato ker žrtev si tega ne želi, ne, sigurno ne, zaradi tega ne veš, kaj bo drug dan v šoli. Na tak način. Ne želi. Seveda. Ker je pri žrtvi prisotno veliko sramu. In strahu. Pa greva najprej malo k žrtvi. Zagotovo, kdorkoli je bil deležen nekega ponižanja, nekega nasilja, je s tem pridobil eno veliko količino sramu. Zdaj, kako to narediti, kako pomagati tej žrtvi, ne da bi jo še dodatno izpostavili in s tem osramotili? Ker verjetno je to zadnje, kar si ta žrtev želi. Absolutno. Biti izpostavljena. Ne? Predvsem jo zaščititi. Tudi, da otrok ne gre v šolo, da ga nekako izoliramo, kadar se to nasilje res dogaja. V akutni fazi tudi to. Absolutno. Ja. Zdaj, pogosto je tudi ta napaka, ne, da napaka. Seveda starši poskušajo otroka zaščititi, to je normalna reakcija, ne, in je tudi pravilna, ampak to, da mi zdaj, ker je otrok pač žrtev, otroka takoj prešolamo, ponavadi s tem sporočamo, ne, se pravi, tebe smo zdaj mogli umakniti, ne, ki si žrtev, nasilnež pa lahko s tem dejanjem v bistvu nadaljuje. Ne. Zdaj, treba to res na pravilen način nekako prekiniti v tem smislu, da morajo vsi nekako čutiti zdaj posledice tega, da odrasli vemo in smo intervenirali v tej situaciji. Zdaj, če se to dogaja v šoli, mora pač šola prevzeti odgovornost za to. In se pogovorite, kot sem rekla, in z nasilnežem, sprejeti ukrepe, mu predočiti posledice njegovih dejanj in seveda mora on zdaj iti čez neko restitucijo, prevzeti odgovornost. Nekaj se mora zgoditi. Kaj se mora zgoditi? Kakšne so dobre sankcije v tem primeru, ko pa je to... Šole imajo zelo, bom rekla, zvezane roke. Predvsej. Se pravi, zdaj moramo razumeti, nek fant, ki doma doživlja fizično nasilje, recimo, in to kompenzira v šoli, je doma deležen res, ne vem, poniževanja, tudi kdaj kakega fizičnega obračuna. Zdaj pa bomo mi dali restitucijo v šoli, da mora počistiti mize pa napisati opravičilo. Kak bo zdaj učinek tega na tega otroka? Zelo mali, oziroma težko bomo mi nekako prišli do nekih uviden pri tem posamezniku. Zanimivo, ker takrat si vsi želimo, da bi tega storilca izpostavili, češ da on doživi neko kazen, sramoto, in bo vse rešeno. Pa bo potem videl, ne? Ampak v resnici lahko s tem naredimo še slabše. Tako. Ja, recimo imamo tudi situacije, kjer imamo in žrtev in nasilneža v isti osebi. Tudi to je zelo kompleksno vprašanje. Kako zdaj ravnati? Recimo otrok je žrtev
Ja, lahko nasilja doma, lahko tudi nekega drugega medvrstniškega nasilja in to potem na nek način res kompenzira nad šibkejšimi v razredu ali pa, ne vem, nad nekimi mlajšimi. Kako se tega lotiti, ne? Da ta otrok, in to so pravzaprav res otroci, ko gledamo te, ki se znajdejo v tej dvojni vlogi, imajo zelo, zelo težko življenje, ne? To so otroci, ki zelo pogosto izpadejo iz izobraževanja, imajo bolj klavrno, bom rekla, življenjsko usodo. Ampak to zdaj je ključno, ne, kako odreagiramo, ne, da ima ta oseba vendarle nekoga, na koga se lahko upre. Zato tudi z nasilnežem je zelo pomembno, da je tam nekdo zanj, ne, tudi starši, da ni zdaj samo on kot oseba, ki je zdaj, smo vsi naredili križ čez njo, ampak da je to vendarle oseba, ki moramo korigirati njeno vedenje, da je še vse nekaj dobrega vendarle v njej, a ne? Izhajati iz tega, da vzpostavimo nek stik, komunikacijo in da se fokusiramo na vedenje. Ker če ne, bomo pač tega nasilneža ohranjali naprej v taki meri, kot se je že zdaj dogajalo, ne? Prijava policiji v primeru nasilja verjetno je ustrezna, ne? V vsakem primeru. Tako. Po vaših izkušnjah, kaj potem policija uspe narediti? Včasih se zdi, da gre samo za rožljanje, za malce grožnje, da takrat se vsi malo streznejo, ampak kot da neke hude učinkovitosti tam ni pričakovati. Ja, se strinjam, ja. Ravno to, tisto akutno, na hitro se reši, neki se zastraši, ampak vprašanje, kaj se pol dogaja, ne? To so ponovadi procesi, ki trajajo, imajo take in drugačne epiloge, ponavadi niti ne neke učinkovite. Predvsem je zdaj to pomembno, no, če se to dogaja v šoli, pa da ni zdaj res neko tako grobo nasilje, da se s tem učencem res ves čas dela. Okay. Torej, če šola sistemsko k temu pristopi in če vsak učitelj v razredu ves čas spodbuja dobro klimo, najverjetneje se tukaj največ naredi, oziroma največ se verjetno naredi v osnovni celici, v družini, ampak če greva zdaj v razred, kako bi po vašem mnenju učitelj lahko spodbujal pravo klimo, da bi čim manjkrat prišlo do nasilja? Preventiva je zelo pomembna. In da se ne o tem govori samo takrat, ko se nekaj zgodi, da se ves čas nekako pominja. Jaz mislim, da lahko vsak učitelj vpelje v svoj program, karkoli že uči, tudi dialog o tem, ne, kaj je medvrstniško nasilje, oziroma kako sodelovati, biti bolj povezovalni, kako bi se ti počutil, če bi se znašel v vlogi žrtve, kaj je tisto, kaj najbolj boli, kako poiskati pomoč, na koga se obrniti. A ne, se pravi, da komuniciramo, da nekako dajamo drug drugemu ves čas nek signal, da nasilje ni okej, da izredno boli, če se sam znajdeš v vlogi žrtve. In recimo neko igranje vlog, kar jaz tudi z dijaki in pa z učenci večkrat počnem, je ravno to vživljanje v vlogo žrtve. Ne? Kako to občutiš na svoji koži? Je to tisto, kar nekako potem lažje pomaga razviti empatijo pri neki situaciji, ko imamo res neko žrtev, ki je res nemočna. Kako bi pri otroku uspel zgraditi toliko preseganja strahu in sramu, da ti potem pride povedati, da je sam bil žrtev nekega nasilja? Predvsem je ta stik in zaupanje, a ne, med staršem in pa med otrokom. In to je tisto ključno. Zdaj, če mi vedno nekako reagiramo z nekim zasliševanjem, z pogojevanjem, da ni te res neke ljubezenske povezave med otrokom in pa med staršem, potem se otrok ne bo čutil dovolj slišanega, da pride in da pove. Tudi takrat, ko je kaj narobe, je zelo pomembno, kako starši odreagiramo. Da damo otroku prostor. Otroci so otroci in od njih se pričakuje, da bojo kaj pozabili, naredili narobe, napačno ravnali, se ne znašli v neki situaciji, kdaj popolnoma narobe odreagirali, ampak ravno za to gre, ne? Oni so otroci, oni se učijo.
da jih vodimo skozi to, da jim rečemo, ok, glej, to pa mogoče ni bilo najboljš, to nisi prav naredil, kako bi drugič lahko naredil boljš. Da damo ta prostor, da je to komunikacija, da ni vedno napad in pa vedno to soljenje pameti in pridiga, to bi mogel tako, jaz sem ti rekla, to moreš. Skratka, vedno interveniramo na tak način, da izhajamo iz tega, mi vse vemo, vse, kar si ti naredil, je narobe, pa ne samo, da kar si naredil je narobe, ti si slab človek, ti si nesposoben, ti si neumen, ti si nasilnež. In na tak način se da otrok razvija to, se začne enačiti, se identificirati tudi s to vlogo. Sem nič vreden, sem nesposoben, vedno naredim vse narobe, pa itak vse, če sem jaz tako osebnost, ne gre zdaj samo za moje vedenje. In če ni tega stika, potem ni zaupanja, in če ni zaupanja, potem otrok ne bo prišel k nam. In tu se starši velikokrat čudijo, zakaj otrok ni prišel in ni povedal. A bi k temu stiku, k temu zaupanju pripomoglo tudi to, da z otrokom delim svoje stiske, da povem, kje tudi jaz kaj zamočim, oziroma da ne vzbujam občutka superiornosti? Ja, ta ranljivost je ravno tista, skozi katero se lahko najlažje povežemo. In vsi smo ranljivi in nihče nikoli ne naredi vsega prav. Ravno to, da ni neke superiornosti, da smo vsi povprečni in da smo vsi kljub vsemu odlični, je to, da ti da nekdo prostor, da tudi če bo kaj narobe, tudi če boš ti žrtev, tudi če se znajdeš, da je v vlogi nasilneža, pa mogoče ni bilo zdaj to res namerno, skozi to, da sem jaz res želel nekomu ne vem kaj, ampak je bilo bolj to, zato ker je bilo to zanimivo, ker je bil to nek način, da se jaz izpostavim. Nekaj, kar lahko z otrokom predebatiramo, pokažem in se otrok seveda na podlagi tega uči. Ravno zato gre, nekaj je ozadje, da nekoga motivira, da se nasilno vede. To je neko vprašanje, ki ga moramo naslavljati in razreševati, zakaj se je nekdo odzval, kot se je odzval. Kaj pa ta primer, ko se nam zdi, da nasilnež razume samo en jezik, oziroma da dokler ne dovolj ne zagroziš, dokler ni v zraku dovolj nevarnosti oziroma strahu pred sankcijami, potem si bo več dopustil, če pa ve, da bo lahko jih sam dobil po prstih, potem se pa tudi sam zna malo bolj samo omejiti. Ja, in takoj, ko pogledamo, kakšna je družinska celica, vidimo, kako funkcionira, in je to jezik ponavadi, ki se ga je otrok naučil. Samo, ko je dovolj na glas, samo, ko so dovolj visoke grožnje in grobe grožnje, takrat stopi nazaj. Prej pa se ne zgodi kaj, oziroma ni učinka. Ampak potem se lahko razumemo, če nekdo, ki je starš otroka, ki je žrtev, reče, očitno ga jaz ne morem, njegovi starši bi ga morali vzgojiti, jaz verjetno tega ne bom dosegel, oziroma najprej bi moral njegove starše vzgojiti, pol šele njega. Tako da razumem lahko nemoč. Ali pa ta primer, ko otrok, ki ni žrtev, je samo videl nasilje, to pove in zaradi tega postane še sam potem žrtev. Tudi to se dogaja, ne? Absolutno, tudi to se dogaja. Tudi to se dogaja in mislim, dejavnikov je ogromno, ali zdaj ni neke strukture, na katero bi se lahko res oprli in da rešimo zadevo. Tudi učitelji, velikokrat se zgodi, da raje pogledajo stran. Res? Jih je za razumeti, zakaj. Se pravi, ker prvič niso usposobljeni učitelji reševati takih in drugačnih situacij. Zdaj, če pogledamo, kak je naš izobraževalni sistem, učitelji so super strokovnjaki, tudi sama sem šla skozi ta proces. Super strokovnjak za to, da uči stvari, ki jih uči, zgodovino, kemijo. Ampak, ko pa se znajdeš samo v razredu s takimi in drugačnimi posamezniki, pa je seveda zelo težko vzpostavljati neko avtoriteto v razredu. Kako se s tem soočati, kako zdaj reševati konflikte. Nismo usposobljeni za to. Oziroma, izobraževalni sistem nam res da tega premalo. Po drugi strani je seveda tudi to stvar osebnosti. Eni se znajdejo, imajo to neko notranjo avtoriteto, ki nekako kliče k tej poslušnosti, k spoštovanju, k neki avtonomiji.
eni pa žal ne, a ne. Seveda obstajajo neke strukture, na katere bi se lahko uprli, ampak se jih je tudi treba naučiti, priučiti in izkušnje tudi naredijo nekaj svojega. Ampak razumem, ne, da kako se zdaj lotiti tega, a je to res moja naloga kot učitelj, da zdaj naredim nekaj, kako naj, mislim, tudi uživanje v žrtev, vzpostavljanje neke empatije z vidika učitelja je tudi včasih zelo težko. A ne? In tudi ostaneš lahko marsikdaj sam pri tem, kadar ni nekih sistemskih rešitev v šoli, kadar ni podpore. Ja, reši to sam, vse to nekaj takega ne želiš, ne? In ne veš tudi, kako bo zdaj starši odreagirali. Ja. Torej, nek sistem, ki bi ga šola postavila, nek model preventivnih aktivnosti bi tukaj zelo pomaga. Imate slučajno kakšne konkretne primere, da so kje to zelo dobro rešili, da je bilo zelo jasno, kaj se v tem in tem primeru zgodi, kdo komu kaj javi in da imate tako učenec kot potem učitelj dovolj podpore za reševanje primerov nasilja? Ja, absolutno. Ne? Kadar je ta sistem dobro postavljen, to, kar sem že prej omenila, na šolah, kjer imajo vzpostavljen nek tim učiteljev, ki skrbijo oziroma bdijo, rekla, in rešujejo, so tisti prvi dejavnik reševanja primerov medvrstniškega nasilja. A ne, sej ponavadi je tako, a ne, da ko učitelj vidi neko nasilje, pripravi zapisnik, ga deli tudi z svetovalno službo, potem pride do intervencije med starši, nasilneža, žrtve, vodstvom šole in pride do nekih korakov, torej reševanja tega. A ne, recimo, tudi je dobro, da obstaja del, ne, ki je namenjen opazovalcem, razredu in tudi kako zdaj neposredno delati z žrtvijo in pa z nasilnežem. To, da žrtev in nasilneža ponavadi ne soočamo med sabo, da žrtev čim prej zaščitimo, da nasilneža predočimo njegova dejanja in seveda ga tudi informiramo o tem, da bo mogel nositi določene posledice njegovega vedenja in da izvedemo neke preventivne vsebine za opazovalce. Da tudi njih ne pustimo kar nekako v zraku, a ne? In da si nekako sami zdaj to tolmačijo, kaj se je zgodilo, zakaj se je zgodilo, da tudi njih vprašamo v njihovih občutkih, kaj se jim je dogajalo, kako so to videli, kaj so ob tem občutili, a ne? Da tudi oni nekako sprocesirajo vse te stvari. In ravno to je tista preventiva za naprej, da ne pustimo nekih dogodkov kar odprtih. A ne, zdaj, zelo pomembno je, da so seveda tudi starši vključeni, ampak zdaj odvisno na katerem koraku. Kdaj jih vključiti? Najprej nekako poskušamo znotraj šole rešiti nasilnež, žrtev, razumeti to razredno dinamiko, kaj se pravzaprav dogaja. Ne? Ker sem rekla, ponavadi niso samo dva, ampak je cela razredna hierarhija tista, ki podpira to. Zato je to vedno tek na dolge proge. Ni samo, ko bomo ta dva ločili, a ne, bo zadeva propadla ali pa bo razpadla, ampak ne, veliko je otrok, ki podpirajo tega nasilneža, ki so na njegovi strani, ki jim je všečno, da je on tak, kot je in da so oni v njegovi družbi. In torej, v kateri fazi starše soočiti, jih vključiti v to reševanje? Najprej torej na ravni učitelj, šola, reševanje. Tukaj še vedno brez staršev? Zdaj, ponavadi je takrat, ko se odločimo za neko restitucijo, ko se odločimo za neke ukrepe, potem vključimo tudi starše. Ampak seveda tudi na nek primeren način, tudi ko govorimo o nasilnežu, ne, da ni zdaj to preveč ali pa ne usmerjeno v njega kot osebnost, ampak v njegovo vedenje, ker v nasprotnem primeru tudi starši odreagirajo zelo zaščitniško in pa, rekla, na način, da potem ta učinek teh ukrepov je še toliko bolj zanemarljiv. Bi pa veljalo kdaj soočiti starše? Ste rekli, ne soočamo žrtve in nasilneža. Starše teh dveh pa tudi ne, kaj? Ne. Mislim, da ni dobro. Ne? Ponavadi je tako, da ponavadi eskalirajo še večji konflikti. Iz prakse lahko povem, da to ponavadi ni najboljši način. Seveda zdaj spet odvisno od same narave problema, staršev, temperamenta, ampak
gre predvsem izpostaviti to zavedanje, da kakršnikoli so ukrepi, so vedno naj bi bili naravnani v dobrobit otroka. A ne, tako žrtve kot nasilneža. Torej poskušamo korigirati vedenje, da bo otrok v naslednji situaciji se znal zadeve lotiti drugače in ne bo zabredel še v večje težave. Ker ponavadi se to nasilje stopnjuje, postaja vedno bolj intenzivno in tudi nasilneži se, če jih nihče nikoli ne ustavi, začnejo posluževati vedno hujših načinov komuniciranja in dokazovanja njihove lastne moči. Kako pa nasilje vpliva na dolgoročni razvoj žrtve ali pa nasilneža? Kaj lahko potem pričakujemo za otroka? Kako ponuditi pravo podporo, predvsem žrtvi, verjetno tudi nasilnežu, da lahko vse kasneje računamo, da se bo razvil v neko konstruktivno osebnost? Ja, ravno to je problema, ne, da to medvrstniško nasilje res pušča zelo globoke rane, a ne, ki seveda trajajo celo življenje in spremljajo potem ali pa vplivajo tudi na kasnejše odnose, razmerja. In če nima zdaj sploh žrtev, neke pametne podpore, slišanosti, da se vsaj nekdo postavi na njegovo stran, da odrasli ne minimiziramo njegove situacije, njegovih občutkov, stiske, potem njegova prihodnost ne bo dobra. Bo res to neke hude travme nastale iz tega. Zato je ta podpora in razumevanje res pomembno, da ga razumemo, da mu stojimo ob strani, ker to močno načne njegovo samozavest. In to delo z svetovalno službo, tudi starši, potem tudi te neke delavnice za celoten razred, kjer res poskušamo nekako razumeti, kaj se je zgodilo, zakaj se je to zgodilo, zakaj prihaja do takih situacij, kako je pomembno, da se nekdo postavi na stran konkretno te osebe, zakaj jo vidite ali vidijo kot nekoga, ki ne more biti njihov prijatelj, kako bi se ti počutil v njegovi koži. Skratka, to so res vprašanja, ki jih ne smemo pustiti v zraku. Eno tako večno vprašanje, in sicer koliko tega človek prinese že na svet in koliko dobi preko primarne celice, preko družine. Bi lahko rekli, da je nekdo bolj nastavljen k temu, da se bo uveljavljal z nasiljem, ali nekdo, ki se bo več pustil biti v vlogi žrtve? Težko vprašanje. Sigurno nekaj od tega sigurno prinesemo s sabo, ampak jaz mislim, da vseeno okolje je tisto, ki nas najbolj izpili pri tem. Tudi če mi nismo, bom rekla, ne vem kako ekstrovertirani, znamo vedno nekako navzven že dajamo občutek, da dajte mi mir, jaz sem, ne. Če otroka vseeno nekako opolnomočimo in ga naučimo, da pač ni z njim nekaj narobe, kadar se nasilje dogaja, da je to vedno odgovornost nasilneža in nikoli žrtve, potem je to nekaj, kar mu je dobra popotnica. In to je tisto, kar se pogosto zgodi, da žrtev začne verjeti, da je res z njim nekaj narobe, ko se nasilje dovolj dolgo dogaja. In ne vidi tega, da je on res žrtev. In še to, kar ugotavljamo, je tudi, da otroci danes sploh ne prepoznajo, da so žrtev medvrstniškega nasilja. Da je to, kar se jim dogaja, dejansko nasilje in da ga je potrebno ustaviti in da ni z njimi nič narobe. Ko greva v digitalni svet, česa je tam največ? Tega, da želijo nekoga izpostaviti ali zanemariti, torej ghostat, ali je bullying, torej spletno nasilništvo tam najbolj prisotno? Česa je po vaših izkušnjah največ? Težko rečem. Zdaj za različne starostne skupine, kaj se dogaja. Kolikor je meni najbolj poznano in s katerimi primeri delam, je ponavadi ravno to. Izključevanje iz nekih skupin, lažno predstavljanje, potem pa tudi to happy slapping, tako imenovan. Se pravi, da se posname nek dogodek nekega fizičnega nasilja in se potem to objavi na spletu. Kjer sta pravzaprav potem žrtve tako nasilnež kot žrtev. Ko se v njih piše komentarji, se to pošilja. V
tem primeru gre za dogovorjeno igro, happy slappinga, ne. Recimo, da to, kar je bilo v Celju takrat nekaj časa nazaj, lani, predlani, kar se je dogajalo. Na vrhu nekega nakupovalnega središča. Tako, ker je šlo za neko fizično obračunavanje, potem je ta dogodek, ki je bil posnet, postal viralen in so bili res, poleg tega, kar se je tam dogajalo, še vsi strašljivi komentarji, ki so spremljali vse te posnetke. In zdaj, zakaj prihaja pravzaprav do tega, je zelo različno. Zakaj se otroci toliko poslužujejo tega spletnega nasilja? Eno je res neka maščevalnost, jeza, eno je pa tudi to, poskušam priti do neke pomembnosti, veljavnosti ali pa samo prosti, dolg čas, iz čistega dolgega časa. Kaj je torej recept? Bolje zaposliti otroke, jim dati več pozornosti, več ljubezni, več slišanosti, več empatije. Kje so pravi recepti? Jaz mislim, da je predvsem, spet bom se vrnila na to povezanost, komunikacija. Komunikacija se mi zdi ključna, da jaz tudi kot starš vem, kaj otrok počne na spletu, pa ne zdaj to iz vidika zasliševanja, nekega fizičnega nadzora z raznimi aplikacijami, ampak to, da mi otrok pove, kaj tam počne, da mi pošlje kak posnetek, da poznam njegova zanimanja in da poznam tudi njegov virtualni svet. Da tudi jaz poznam te aplikacije, ki jih uporablja. Saj do neke mere, da ni to za mene neka res čisto neznanka, da saj moraš znati tudi poznati neke stvari, da lahko postaviš pametna vprašanja. In če sem za otroka popolni neuk glede sveta, v katerem on živi, potem bom težko karkoli razumela. In se mi zdi res zelo pomembno, da mi tudi zaupa, kaj se dogaja, da spregovori v svojih občutkih. In ta povezanost se mi zdi zelo, zelo pomembna. Tudi, ko gre če se pojavi medvrstniško nasilje, da ga znamo in zmoremo skupaj pravčasno ustaviti. Torej, da zaupam otroku, da bo do neke mere tudi sam zmogel postaviti neke meje, se na nek način zoperstaviti. Tudi to je pomembno, da ne tako interveniramo, tako kot sem rekla, kot helikopterski starši, ampak sploh, ko je otrok malo starejši, ko je recimo najstnik, da mu rečemo, daj pojdi do svetovalne pa povej, pojdi do razredničarke pa povej. Ker če otrok zmore narediti vsaj mal nek korak, ima občutek, da vsaj nekaj zmore, da vsaj ni čisto nemočen, če zmore. Če pa ne zmore, pa mu seveda pomagamo, gremo mi z njim, kakorkoli. To se mi zdi zelo pomembno, v takih situacijah se mi zdi tudi, ne moremo ustaviti medvrstniškega nasilja, v smislu, da bi lahko otroka popolnoma zaščitili pred vsem slabim, kar se dogaja. Znajde se lahko v takih in drugačnih situacijah, pa predvsem, da ga opolnomočimo, da ima nas, da se lahko nasloni, da lahko pride, da lahko pove, kadar ne zmore sam iti čez neke prepreke. In takrat ustavimo pretirane pridige, pretirano moraliziranje in predvsem poslušati in dati občutek podpore. Tako. Doktorica Lucija Čevnik, najlepša hvala za tale navdihujoč podcast, za tale pogovor in uspešno delo še naprej. Hvala lepa za povabilo. In hvala tudi vam za spremljanje podcasta Šola z navdihom. Danes smo ugotavljali, kako lahko z nenasilnim pristopom naredimo veliko razliko in kako vzgajati naše otroke, da ne bodo ne na strani žrtve, ne na strani nasilneža. Najlepša hvala, ker nas spremljate na raznih družbenih omrežjih. Ostanite z nami še naprej in ohranite navdih.